I pozdravljam, yo, what's up, dobrodošli u naš novi video. Danas snimamo neki malo drugačiji nego po navadi. I to je... unboxing! Gledam, imam se tuke en velik paket. I v vseh videih je moja svetlava malo bolj shitty, bi se lahko reklo. Zaradi tega, ker dosti krat snimam tudi zvečer ali pa po noči, ko je veni tema in nimam dnevne svetlobe, tako imam jo zdaj naprimer. In bolj se zajebavam z različnimi temi namiznimi lučkami, ali pa včasih si dam celo telefon, da sveti v mene, ali pa baterije, ali pa karkoli se znajdem, da bom imel čim boljšo svetlobo. In zdaj je končno teh problemov v konec, ker sem si ja naročil ring light. Paket je sicer iz Fotoklika in ta video ni sponzoriran, ampak sem se sam plačal s svojim darom, s svojim zaslužkom, tak da... Da, lahko gremo počasi zdaj na odpiranje tega paketa, še pred začetkom videa pa pustite vi en velik like na tem videu in subscribite se na moj kanal, če ste novi in followajte me na Instagramu tu. In to je to, mi gremo zdaj lahko na odpiranje tega paketa, let's go! Ok, jaz sem to hajpan zdaj zaradi tega, ker... Da bom to narešil, se sem potrgal. O, račun. 18-inčni LED ring light. Top. Evo, tu si lahko pogledate specifikacije ring lighta, pač pauzirate video pa si pogledate. Wow, dejansko smo dobili še torbico. Sick. Nice. Tu počakaj, da vidimo, kaj je še notri. In to je stojalo. Tu. Ok, zdaj pa res nič neče. Ok, ring light smo dali ven in zdaj da vidimo najprej, kak to zgleda, kje me res dejansko zanima. O, to je to verjetno polnilc oziroma kabel. O, sick. Kak zakon zgleda. Da vidimo kabel. Ok, nice. O, še nastavek za telefon smo dobili. Navodila. Ki jih nebe ne bere. To je pa, to so šraufi neki. Kul, kul, kul. Zdaj pa da vidimo še kako je stojalo. Kako gre to? 12 seconds later. Ok, zdaj smo unboxali stojalo in ring light. In grem jaz za to lepo probati sestaviti vse, pa se vam javim, ko bom sestavil. Meanwhile. Ok, jaz sem tudi namontiral gor in vsaj, kaj moram narediti, je tukaj klikniš še ta gumb, da se pržge tako da. 3, 2, 1. Look at that! Tukaj gor je en mali gumbek, na katerem se svetloba pojača oziroma zmanjša. Čisto do konca. Oh my god, tudi oči spraje, fuck, kako je močno. Ok, ring light je zdaj za mano, ampak mogo bi biti pred mano. Tak da bom dobil zdaj ta ring light za kamero in bote videli rezultat končni oziroma kako bo to zgledalo od zdaj naprej v vseh mojih videih. In evo ga! Kako je zdaj stokrat boljša svetloba kot prej. Znači, jaz sem zdaj toliko vesel, ker bom imel zdaj vseh videih perfektno svetlobo in najm se več rabu zajebavati za vsemi tistimi lučkami in za vsem. Tako da zdaj bote v vseh videih gledali z te dveh obročki v očih. V glavnem, zdaj vam pokazal razliko, kako bi bilo brez ring lighta in pa z ring lightom. To je da, to je brez. In zdaj, ko ga prižgem je... Kako je nice. Lahko spremenjam tudi barvo. Sick. Na zdravem sem dobil še ta delček, to je v bistvu za nastavek za telefon. In evo ga, tako bi izgledal ring light od blizu, v celoti. Gledam, v bistvu se da dvigniti, če da je čisto gor do stropa, s pomočjo teh tukaj šravkov. In da, in pa ima tukaj ta gumbek, na katerem se svetlo zmanjša. A pa poveča.
barve tudi lahko spremenja, zdaj je oranžno. V bistvu se zdaj čist nič ne vidi, zdaj vse črno, samo ta krog se vidi. Tudi zadaj na tem gumbu se pa pržge in gasne. Evo ga, to je bilo to tega videa. Upam, da ste uživali vsaj malo v tem videu, glede na to, da je bil malo drugačen kot ponavadi. Mogoče sem celo komu pomagal s tem videom. Naprimer, če nekdo med vami imel plan, da si bi kupil ring light, sem mu mogoče pomagal s tem videom, da vidi, kako izgleda brez ring lighta in pa kako izgleda z ring lightom. Tak da, da, hvala, ker ste gledali ta video do konca. Če ste novi, se subscribite na moj kanal in vključite zvonček zraven tipa za subscribe, kako bi dobivali obvestila, kad je objavim novi video. In lajkite ta video in followajte me na Instagramu tu. In to je bilo to. Mi se vidimo v naslednjem videu, a do takrat, ajde bok in peace!